In sicer me zanima z vaše klinične prakse. Zdaj omenili ste, da recimo pri moških in pri njihovih disfunkcijah so tako kot pri ženskah najprej različne rešitve. Potem ste omenili tudi recimo predpis zdravila, kot je Viagra in vsi vemo, da z nekimi zdravili prihajajo tudi določeni stranski učinki. Je to res tista zadnja rešilna bilka, ki jo svetujete pacientu, ali že ko pride, kar rečete, pa mogoče pa bo za vas primerno? Ja, veste kako, Viagra oziroma vse zdravili iz te skupine, jih poznamo že več kot 20 let, lahko jih predpisuje izbrani zdravnik, lahko jih kupijo na spletu, lahko se ne predpisuje takoj. Ker tudi niso čudežno zdravilo, ki bi pomagalo recimo enemu mladeniču, ko sem ga prej omenila, da si predstavljate v glavi, ko ima psihogeno erektilno disfunkcijo, zamenjajo že 2 tipa Viagre, pa mu ne pomaga. Se pravi, čudežna tableta ne obstaja, pa tudi ni prva izbira. Tablete, ki jih predpisujemo za druge diagnoze oziroma za druge potrebe, prav tako imajo zelo velik učinek na spolnost. Tukaj nisem posebej omenjala antidepresive, ker vemo, da se zdaj antidepresivi predpisujejo v visokem številu starejšim, mlajšim ženskam, ki imajo zelo stranske učinke na spolnost. Pri moških predvsem zmanjšajo spolno željo, podaljšajo čas do ejakulacije, pa še vplivajo na erekcijo. Zdaj moški, ki imajo prezgodnji izliv, prav se mu predpisujejo antidepresivi, da bi se tale čas do izliva podaljšal. Se pravi, eno z drugim je zelo povezano. Prav tako imajo zelo veliko težave pacienti, ki imajo aterosklerozo. Kaj to pomeni? Ki so imeli že infarkt, ki imajo neko razvito koronarno bolezen ali taki bolniki imajo tudi erektilno disfunkcijo. Se pravi, če so prizadete vse žile v telesu, so tudi žile penisa prizadete. In take bolnike moramo obravnavati v celoti, a ne? Včasih sama sprememba življenjskega stila, regulacija sladkorne, znižanje telesne teže, pomaga, da se tale erektilna disfunkcija izboljša. Tako da, če pacient reče, da prijema Concor, to je eno zelo tako razširjeno zdravilo, beta blokator, zelo veliko taki bolniki imajo erektilno disfunkcijo. Se pravi, mogoče pa le tole zdravilo se da zamenjati s kakšnimi drugimi zdravili, da bi se tale erektilna disfunkcija izboljšala. Ali pacienti, ki dobivajo antidepresive. Na prvem mestu je Acentra ali, zdaj bom rekla, še Paroxat, ki zelo veliko povzročajo težave. Obstajajo antidepresivi, ki se jih da zamenjati, se da lahko na vikend pauzo, po svetu s psihiatrom, da če že mora dobivati antidepresive, da so eni, ki vplivajo manj na spolnost. Se pravi, vsakič pacienta oziroma bolnika moramo gledati v celoti. In pa rekli ste, da veliko zdravnikov, recimo bolnikov z multiplo sklerozo sploh ne vpraša potem. Vi recimo potem to vedno vprašate? Jaz v svoji klinični praksi moram povedati, da sem imela različne bolnike z multiplo sklerozo, zdaj sem imela samo 3. Se pravi, ena ženska pa 2 moška. Da bi rekla, da zdaj ste vi neka posebej populacija, jaz predvidevam, če erektilna disfunkcija poteka zdravljenje oziroma na podoben način kot pri vseh ostalih. Mogoče se da kaj narediti, če bi se o tem pogovarjali oziroma vprašali. Edino to moram povedati, da sama multipla skleroza se zdravi z imunoterapijo, ne? In so določene spremembe krvne slike, zaradi tega hodite zdravniku, a ne vsakič se pogleda krvna slika. Če se krvna slika res tako poruši, da so levkociti zelo nizki, mi temu rečemo nevtropenija. Obstajajo tudi taki primeri. V fazi nevtropenije se spolni odnosi ne priporočajo, ker je lahko potem izvor infekcije. Lahko se naredijo ulkusi, lahko se naredijo komplikacije. Levkociti manj kot 2, takrat pa se spolni odnosi ne priporočajo. Aha, pa potem, ko pa se ta krvna slika izboljša, potem pa se... Ja, lahko. To velja tudi za ostale bolnike z rakom, to velja tudi za moje, jaz se tako vzamem moje hematološke bolnike. Levkopenija je, mislim, huda, potem se to ne da. Kaj pa ste potem priporočali v takšnem primeru? Samo nekaj. Pa čakati, da se krvna slika popravi. Verjetno v tem času se tudi terapija malo počaka, ker se lahko naredijo ranice, glivične, klamidija, vse, mislim, lahko se potem pride do hude infekcije.
zgleda minorno, mogoče nekaj malega, ampak vseeno potem pa. Kako pa imate izkušnje z ginekologi, Renata? Se tole na multiplo sklerozo opozarja, govorite, ko greste na pregled? Načeloma ne. Ne? Ne, nam rečejo pač ženska, ko ima multiplo sklerozo, to pomeni, da je ginekološko zdrava, da lahko rojeva, da načeloma ni težav, da so potem po porodu seveda se dobijo zdravila, v odgovoru z neurologom in bolezen nosečnosti miruje, ne? Miruje, verjetno potem malo, ampak to zdaj ni stran težava ginekologa, to potem nastopi neurolog. Jaz nimam izkušnje, da bi, recimo, lahko da s tebe govorim, da bi moj ginekolog dal nekaj poudarek, da bi jaz lahko imela težave z spolnostjo, glede na to, da imam multiplo sklerozo. Bom pa tako rekla, ne, težave z spolnostjo pa sem imela. Nisem pa govorila s tem, z nikom, nisem niti vedela, kako ne neurologinje, zdaj to povem, ena pa, ko pa za ginekologom, ne to spravim, meni sem pač čakala, kaj bo edino, kdo je bil tisti, sem pač mojemu možu govorila o tem, ne, pač valjda, da težava imam. Če od pasu dol nisem čutila, ne, vode, ne, blata, kako bom pa bolj to čutila, ne? Seveda. Ne gre nič skozi, ne. Ampak, ne, ženska imamo eno veliko prednost, recimo moški, ne, ko lahko lažemo s svojim organom, ne. Ne, če smo čist odkriti, ne. Zakamo še tega. Jaz imam od tega, da imam mir, zdaj, če že tako če smo čist odkrite. Mislim, da je to ena že vzgoja ženske, se veš, hitro mine, vleže se, 3 minute goče, družine funkcionirajo. Žal o tem sploh odkrito ne govorimo, jaz sem prepričana, 90% žensk nasploh v Sloveniji funkcionira tako. In ko moški se trudi v spolnosti nekaj žensko, če pa kako ti je bilo, kaj mu rečeš, vrede? Se ti že tako hodem, ja, recimo, ja. Jaz bi šla spod se zmatno, pa da je Ne znam, o tem govorila, ne, ali te boli glava, ali se izmikaš en čas, več čas se, en čas gre izmikanja, ne velja, ne. Naj bi bilo 30% žensk v osnovi nikoli ne bi doživelo orgazma pri vaginalnem odnosu. In lahko si taka ženska potem sama pomaga, ker ne glede na to, kaj bo ona naredila, orgazma ne bo. Pa ne vem, poza zgoraj, poza zadaj, poza ne bo. No, ampak še vedno je to tabu, ne? Ja, res. Če midva z mojim možem ne bi o tem govorila, potem jaz danes tudi tukaj ne bi bila, pa tudi o tem ne bi mogla to govoriti. Ker ni problem, saj nisem jaz edina, ko imam težave na svetu. Jaz sem jaz edina, ko imam multiplo in potem, zdaj lahko rečem, zdaj mene se bo toleriralo, ne? Jaz sem bolana, jaz sem bova, tiba, ker si tamo može biti vedno pripravljali v akciji in skočiti, ko bom jaz rekla, pa je to. V vašem predavanju mi je bilo všeč, da se te enkrat nekdo na glas povedal to, da ni orgazem v bistvu spolnega odnosa. Da ste poudarili tudi tisti del božanje, poljubljanje, intima kot takšna. Veliko je tega v glavi, veliko je tega, da ženske smo bolj kompleksna bitja, pa si tega zigramo. Jaz odkrito vam povem, v svoji ambulanti reši ima moškega, ker njemu konkretno pomagaš, pa se vidi. Pri ženskah je bolj tisto
Nikoli ne veš. Ker smo mi ženske bolj kompleksne osebe, bolj več pomensko, in hvala Bogu, mislim, da niso odkrili, da so rekli, da prepustiti se je treba občutkom, ni nujno, da tole je zdaj jaz grem, zdaj bom seksala, ne? Zdaj pa imam željo, zdaj pa bom seksala. Vedno se je treba prepustiti situaciji in se pustiti, mogoče pa bo prišlo, ne? Študijo kaže, da takrat, ko je ženska posiljena, ima genitalno zburjenje, se pravi, spodaj je vlažna, ona si tega ne želi, ampak narava je naredila svoje, da poskrbi, da takrat vagina se ne poškoduje in se pravi je vlažna. Ampak v glavi je to čist kontra. Se pravi, pri ženskah je dvojno tole vzburjenje, ki se ga da razločiti. Seveda pri moških je tudi dvojno. Eno je v glavi, eno je spodaj. Ampak tisto, ki je spodaj, se bolj vidi. Pri ženskah pa... Ja. In zato je tudi pri posilstvu tisti občutek krivde, ne? Ja. Ker zakaj moje telo odreagira, glava mi govori druga, ne? Ja. Zdaj, ko smo Viagra za moške, obstaja, vemo, da že 3 leta na tržišču, a ne, tudi Viagra za ženske, katera ni bila navdušenja za njo, oziroma ni nekega takega učinka. Samo za premenopavzalne ženske, ki nimajo zdravila za povišen krvni pritisk, oziroma ADI se reče, ne, so imeli dolgo težave to registrirati, pa tudi pomaga ne. In tudi se da dobiti kot samoplačniška, ampak zaenkrat to ni kaj takega. Treba je misliti tudi na hormonske motnje, ne, jaz enega bolnika, ki recimo ima eno hipotireozo, seveda bo imel spolne težave. V tem protokolu, ko gre biomedicinska obravnava, takega bolnika moram poslati na hormonsko testiranje, se pravi, moškega damo testirati testosteron, TSH pa prolaktin. Vse so ti dejavniki, ki lahko vplivajo na spolnost, oziroma če tega ni nujno, da se testira, ampak vemo, da s starostjo pri ženskah se tudi nadomešča testosteron, in sicer tisti, ki gre v menopauzo kirurško, a ne po operaciji. Zdaj eni so za, drugi so proti, mislim, to so različne take, ker testosteron kot takšen ima tudi stranske učinke, a ne. Jaz svojim bolnikom ne smem predpisati testosterona, dokler so v fazi zdravljenja. Šele takrat, ko se pozdravi, lahko se priporoča testosteron, ker gre bolniku eno sekundarno fazo, da ne naravno, temveč posledično po kemoterapiji testosteron pade. Temu se reče sekundarna oblika in potem se nadomešča. Če pa mu dam v fazi aktivne bolezni, to mu bo povzročilo trombozo, ga lahko ubijem s testosteron. Seveda to moram tudi endokrinologa konzultirati, ker to ni samo dovolj določiti laboratorijsko, temveč mora biti dovoljenje, ne. Žal pri nas je to vsakič mora biti eno dovoljenje. Zato pa žal je tudi Viagra na beli recept, ki se računa kot, naj ne rečem, kot luksus, kar ni. Stimulans, ja. Pa si potem pomagajo, da si delijo na pol, kaj je ta čas najbolj zdaj najcenejši Tornetis, a ne, pa se to predpisuje, drugič bo cenejši Cialis, pa se to predpisuje, oziroma tisto, kaj bolnik si preferira. Zdaj pri multipli sklerozi je potem problem tudi mišična moč, ne, gibljivost, omejena, spastičnost, ne. Se mi zdi, da je tu potem res ključen tisti pomen pogovora. Kako bodo recimo partnerja sploh sodelovalo pri spolnosti. Kako da to šlo skozi, pa če nekdo na vozičku, oziroma hudo spastičen, more noge pomikati roke, del telesa mrtvičen. Kako to potem poravnate? A veste kako, za vsako težavo, ne, mogoče zdravilo, ki se prevzame za spastičnost, če lokalno se deluje, oziroma če nekaj takega obstaja, samo spastičnost bo ostala. Najte en položaj, ki povzroča najmanj bolečine, ne. Ja, recimo hemofilikom, svojim pacientom, ki imajo hemofilijo, obstaja prav posebej knjiga, literatura, kakšne poze se priporočajo hemofiliji, recimo, da ne bi zakrvavel. Verjetno to se tudi da pomagati, odvisno od oblike, odvisno od kako je tole močno izraženo, ker tale spastičnost se ne da premakniti. Mogoče to, ko smo rekli, da takrat, ko ste najbolj utrujeni, da takrat planirate. Kak pa pri inkontinenci recimo, to je tudi problem. To je tudi problem, zelo veliki problem, ne? Vsakič se bojiš, a mi bo šla voda, oziroma kako bom tole zvozila. Urgentna inkontinenca je tudi, a ne, takrat, ko pride nuja, gremo lulat, nekaj.
ker mišično, tole medenično dno, to je prav posebej organ. Vemo, da je to prav posebej znanost, ki se ukvarjajo fizioterapeuti s to. Jaz vidim, da ginekologi pošiljajo, če je za vaginizem, da se tale mišično dno oziroma tisto spastičnost na en način izboljša. Naj bi se izboljšalo z elektrostimulacijo, z biofeedbackom, ampak to je še vedno nekje pri nas, govorim v povojih. V tujini obstajajo centri samo za to. Keglove vaje so zgodovina, to je šele začetek. Tako da sam ta pregled, zdaj vidim, da se ena fizioterapeutka v zdravilišču dober nas tem ukvarja, ampak to je spet samoplačniški pregled, sam moraš imeti interesa, ker tudi menopavzne ženske lahko grejo, telovadijo, pa potem imajo en občutek oziroma obstajajo aparati za doma, ki se dajo kupiti kot za urgentno inkontinenco. In potem se telovadiš, pa tudi, če si normalna, zdrava ženska, 25 let stara, recimo ena zdrava punca, naj bi se po študijah s tem medenično dno, če se dovolj fajn naredi, naj bi bil občutek orgazma močnejši oziroma boljši. Zdaj, kaj pomaga, kak je to v resnici, težko reči. Ali pa laser. Laser zdaj obljubljajo vse sorte, pa podmladitev. Laser tudi ni čudežna terapija. Včasih eni rečejo, da pomaga, eni pravijo, da ne, ampak to medicina še vedno ni prišla tako daleč, da ga priporoča kot oblika zdravljenja. Kaj pa v vaši praksi, če pride recimo eden od partnerjev, recimo da ima pač zakonski slaboš pa žena, pa ena od partnerjev pride k vam v ambulanto, svetujete, da še pride drugi, da pridete kot par, ali da samo eno pride? Veste kako, po teh pravilih spolne medicine obvezno naj bi bil vključen partner. Jaz sem prej izpostavila, da če ima ljubico, to je bilo bolj tako mišljeno kot, ampak obvezno. Ker če jaz imam problem, erektilne disfunkcije, to ni samo moj problem, to je problem tudi žene, mislim partnerke, ali pa če je homoseksualni par. Ker to vsakič prizadene ženo, potem se žena izogiba temu, reče, to ni moj problem, ti pojdi zdravniku, ampak to je skupni problem. Ali pa študije, recimo, če si partner želi 10-krat spolni odnos, žena pa samo enkrat. Kako tole pregovarjati, kako se pustiti, prepričati, ali si boste dopustili, da se to najde neka sredina oziroma neko soglasje, ali boste šli odprto spolno zvezo, pa partner strane, to tudi je možnost. Se pravi, moški vsakič zmorejo, ženske smo pa taki tak. Pa tak in tak samo čakamo, kaj se bo zgodilo, Ali pa rečemo, glava me boli, pusti me primer. Ja, zdaj, če smo čisto odkriti, kaj je Lara vprašala, če smo večkrat utrujeni tudi tako, da bi lahko šel nekaj pojesti, ali pa poskrbel za svoje otroke, ali pa recimo osnovne stvari, nekatere naredil, ko res niso odložljive. Če odkrujenost na to vpliva, potem smo se res lahko čist iskreni pa rečemo, sorry, tudi na spolni odnos vpliva, sem utrujeni. Ne gre. Zdaj pa, ali tiste poleg tebe razume, ali ne, to pa je spet vprašanje. Pa ni se treba zaradi tega opravičevati, to je dejansko prisotno. To je ne, so se pri drugih upozno, ki so zdravi, pa če rečem, z mantrom sem delo, sem spod grem, slab povis. Stres je, služba je. A vi mislite, da sem jaz čarovnica? Lepa ste, simpatična ste, si zakaj pa ne? To je samo predavanje, ni žica.